je mož, oče, 4 otrok, dedek, skaut, predavatelj in podjetnik. Svojo življenjsko zgodbo je začel, če gremo v študijske smeri, najprej v gimnaziji Moste. Kasneje je končal fakulteto za farmacijo, delal je nekaj časa tudi v Leku, nato se je pa odločil za samostojno pot. Kakšno bomo izvedeli malce kasneje. V zadnjem času pa lahko srečujemo preko Facebooka kot nekega športnika, kajti veliko hodi in se tudi uspešno rekreira. Ja, kar je še zelo zanimivo, preko socialnih omrežij je postal tudi znan po enem projektu, in sicer 1 evro na dan. Ko sem, preden smo začeli to okroglo mizo z nekaterimi mladimi spregovoril ravno o tem tvojem projektu, so se spraševali, kako lahko človek preživi z 1 evro na dan. Tako da, Aleš, prosim, beseda je tvoja, povej nam kaj več o tem projektu in kako si preko socialnih omrežij ta projekt spromoviral. Hvala, Igor, za to zanimivo predstavitev. Mogoče najprej malo o socialnih omrežjih, kako jih jaz vidim. Klemen je to krasno predstavo, jaz imam svoj vidik. Mene pač, kot očita 4 otrok, zanimalo, kaj moji otroci počnejo na računalniku, kaj Facebook sploh je. V čem je sploh fora, zakaj bi človek sploh to uporabljal. Pa sem se tako iz firbca prijavil na Facebook in upozval, kaj se dogaja. Ker ene čudne stvari se ti začnejo dogajati, ker eni bi te rad imel za prijatelja, ki jih ne poznaš. Naveša bi jih kliknil, jih ne bi kliknil in potem sem jaz enkrat presodil, da kliknem samo človeka, ki se upa predstaviti za imenom in prijemkom in ki si upa dati gor svojo sliko. Torej, kakšnih čudnih izmišljenih, že na prvi pogled izmišljenih imen in čudnih slik nikdar ne kliknem. Včasih vidim, da ljudje, enkrat je bila ena fora, da so si ljudje dajali za slike pajacke iz raznih risank, ko se tega spomnite mogoče, je veliko ljudi spremenili se v te pajacke in tiste nisem potem pač šel načrtno brisati. Tako sem pač, kar se mojih otrok tiče, ne, vidim, da 3 so na Facebooku, ena pa ni, ne. In 2 od teh, 2 sta moja prijatelja na Facebooku, ne, eden pa ni, ne. To se mi ne zdi nič čudnega in nič ne zahtevam, sem mu poslal prošnjo za prijateljstvo, pa jo še zdaj ni potrdil, ne. Tako da se nič nasakiram in se mi zdi prav in tudi se ne vtikam v to, kaj otroci počnejo pravzaprav na računalniku. Zdi se mi, da moramo starši narediti kaj za vzgojo, da se znajo obnašati v življenju in mislim, da podoben, kot se človek v realnem življenju obnaša, tako se obnaša tudi v teh socialnih omrežjih. Leta 2007 sem začel pisati blog Preprostost, mene je zelo navdihnilo to, da človek lahko ima svoj medij, da si zmisliš pa rečeš, jaz bi imel medij in na zelo preprost način ga odpreš. En blogac in začneš lepo pisati in če najdeš eno zanimivo temo, če najdeš pravzaprav način, da na zanimiv način to podajaš v tem, kar pišeš, eno tako malo bolj nišno temo recimo, te začnejo kar ljudje spremljati in berejo, se oglašajo in je v redu. Ne vem, jaz sem po izobrazbi magister farmacije in sem pač dolga leta delal v Leku kot analitik. Potem sem šel na svoje, sem ustanovil podjetje za svetovanje in izobraževanje in sem pač izobraževal nekaj časa to, kar sem takrat, kar sem v Leku se naučil ali pa to, kar sem se skozi študij naučil izobraževal. Zdaj vidim, da je moj glavni dohodek to, kar sem se naučil kot pisec bloga. Jaz učim zdaj pravzaprav ljudi pisati. Tudi čudno rečeno, ne, pisati, se znamo vsi nekako pisati, ne. Ampak ne znajo pa vsi pisati tako, da ima repa glavo, pa še kaj pametnega vmes. To imajo, vidim ljudje, po 18 letih šolanja velike težave, da napišejo eno preprosto navodilo za uporabo enega strojčka v enem laboratoriju, recimo, da je to navodilo napisano tako, da ga tisti, ki bodo ta strojček uporabljali, tudi razumeli. In da bodo znali,
to navodilo tako uporabljali, da bojo strojček varno, učinkovito uporabljali. To se mi zdi zanimiv, da človek dobi en poklic iz pravzaprav svojega hobija, z enega tazga učenja, oblikovanja misli preko uporabe bloga, recimo tudi socialnih omrežij, tudi Twitterja. Žiga me danes pozdrav, pravzaprav tako, a ti si pa tist, ki si skos na Twitterju. Ne, če sem rekel skos, no, ampak... Ja, veliko, no, ali samo iz Twitterja se poznava. Ja, tako, to je lahko drugo, to sem pa narobe razumel, to je pa fajn, ja. Z Twitterja se poznava, ja, tudi na Twitterju sem, a ni zanimivo, 140 znakov je treba nekako stlačiti nekaj tako zanimivega, privlačnega, in je to velikrat mečeš besede ven. In kar jaz delam zdaj v službi z ljudmi v laboratorijih, in mečem odvečne besede ven. Odvečno kramo iz izrazoslovja ven. Tako da to je moj pravzaprav glavni doprinos k njihovim pisnim izdelkom. Kaj še rečem, da še kaj? Ja, če lahko poveš ta projekt Enigma, ne vem, kako si ga začel, kje je ta ideja, kako si ga promoviral preko socialnih mrež? Projekt Enigma na dan pač izhaja iz tega. Jaz pišem blog preprostost. Jaz želim narediti stvari bolj preproste. Ali v poslovnem okolju, ali v družinskem okolju, ali v svojem osebnem življenju. Enkrat sem se zmislil, da bi, ko sem dobil podatek, da je meja revščine, približno 1 evro na dan. Torej ljudje, da je Svetovna banka postavila to mejo. Torej, če porabiš za svoje življenje manj kot evro na dan, si reven človek, če več, nisi reven. To je meja skrajne revščine. Sem se vprašal, a bi se dal v Sloveniji nekako živeti za ta evro na dan. Sem hodil gotovo, da to ne, nisi pač delamo družinsko knjigovodstvo in tako je gotovo, da se to ne da. Ne? A se da pa mogoče prehranjevati, ker vendarle te, ki so revni, toliko skrajno revni, večino denarja vsem ponucajo za hrano. A se da prehranjevati za 1 evro na dan? In sem si pač tudi iz tega družinske knjigovodstva izračunal, da zdaj le ponucam 5 evrov na dan, jaz osebno, pa člani moje družine. In sem izdelal, da bo to velik izziv. Iz 5 na 1, pa še ena pravila sem si postavil, da lahko to, kar mi pa trenutno raste na vrtu, lahko porabim. Vrt imam pa majhen in me vrt do takrat ni nič zanimal. No, pol sem se šel ta 2 meseca projekt in sem tudi o tem pisal na svojemu blogu. Da se nisem nekako želel promovirati, ampak ja pa pisal sem, danes sem, ne vem, to pa to naredil, tako, in toliko sem zračunal, tokle je bilo in tako, ne, pač pisal in so mediji takoj prišli, ne, jaz nisem mislil, da bo to tak bum, verjetno je v tej stiski, ko smo v tej krizi, je bilo to zanimiva poteza in so prilaufali pravzaprav vsi, jaz nisem se tako želel aktivno promovirati, le, zdaj bom pa to objavil, pa ono pa tretje. To sem delal, ker sem tudi do takrat delal, pač objavljal na svojem blogu in pač mediji so prilaufali, pač zanima stvari.